Zdravo, družba, dobrodošli v novi epizodi. Tokrat ne bomo pekli, ampak bomo pokazali nekaj drugega zanimivega, in sicer kako pripraviti svoje stejke. Pejmo na špico. Ok, tudi špico bomo zrihtali, ni bilo časa še, ni bilo, se bo, pride na vrsto. Ampak pogledaj, trajš, kaj bomo danes delali. Evo, tukaj le imamo 4 kile bržole Black Angus, ena polovica je v kosu, ena polovica je v stejkih, tako da pejmo pogledati, kako smo se tega lotili. Tukaj le imamo tale čudovit kos mesa iz Coolhouse-a. Evo, zdaj pa tako, predstavljite si, da ste v Coolhouse-u, a pa v vaši mesnici. Vidite takle čudovit kos mesa, sečte, jaz bi pa to imel, ne? Zdaj pa, močeš pa gliše 10 ljudi povabiti na piknik, ker se ti ne da tega imeti, ne bi niti to gnarja zapravil za en piknik. Kaj zdaj? Nič hudega, ne se ustraša tacega kosa mesa, kupite v čim večjem kosu, pa si doma narežite stejke, porcijske, take, kaj vi želite. Tole lahko razrežemo na poljubno število kosov, ne? In zdaj kaj rabimo? Rabimo eno veliko desko in pa kakšen dober nož. Recimo kaj tacega le za čiščenje, če bo treba še kaj obrezati, kaj stran porezati. In pa pol v nadaljevanju nek čim daljši in pa fejst oster nož. Zakaj? Zato, ker nočemo z nekim malim nožem tole mrcvart pa žagati, ne? Aha, pa linka do obeh teh dveh nožov bo ta dol v opisu. Tako da, če koga to zanima, kaj so to za eni noži, so iz ostrega roba, link bo pa v spodi v opisu. Tako da, pete pogled. Zdaj, prva stvar, kaj je, je treba malo na okrog in okrog pogledati, če kaj visi, recimo, lejte, takle kosi maščobe, to lahko se stran porežemo. Dajmo še obrniti okrog. Evo, tukaj je tudi lepo spucen, malo je še tega silver skina tlele gor. Tako da, tole bomo samo malo stran pobrali in pa lejte, se tole. Lepa že stran. Ok, spucanje. Zdaj pa kaj moramo narediti. Čeprav je to tako velik kos, je treba zdaj tole malo poravnati, zaradi tega, da se bojo lepo lepi stejk narezati. Tako da jaz ga samo takole skup porinam in vedno krajce odrežem, zaradi tega, da ga poravnam. Evo. Tole bo za kosivo ostal. In zdaj imamo takle lep rez. In tole je zdaj klasičen ribaj. Vidimo tole sredinsko mišico v obliki črke B in pa tole zunanjo kapco. Jaz moram iz tega kosa dobiti 8 stejkov. Meni je najlažje, da takole na pol, pa na četrt in pa pol še na osmine. Klele jih imamo. Kako imaš? Njami. Bomo jedli? Ja. Dobro, zmenjeno. Bomo spekli. V glavnem, tukaj jih imamo 8 lepocov. Zdaj, kaj s tem narediti? Tole bomo zvakumerali, pospravili v hladilnik, nekaj gre v skrinjo. To je to. Gremo še zvakumerati, pa pospravimo. Zdaj, kakšna je pa računica za tem? Če sem dovezal tale komad 115 evrov, pa smo ga razdelili v 8 stejkov po nekih 300 gramov, to pomeni, da sem dal za en komad 14-15 evrov. To je pa že kar dober del. Evo pa jih imamo, 8 čudovitih stejkov, zvakumeranih, pripravljenih za pospraviti v hladilnik, za v skrinjo in da bojo počakali na tista prav kosi v večerjo ali pa piknik. To je to. Če vam je bilo tole všeč, delite, naročite se, stisnite kakšen like ali pa kakšen komentar napište, pa se vidimo naslednjič. Pa dober tek.